Zdaj smo blizu Kvrleka, smo med Stršinkno in Trepčemje in delamo novo delovišče. Tle je Stojan, ki popravlja drat in zdaj tu je delovišče novo. Jamarjo nej več, nobeden neče več pomagati in delati, smo ostali samo mi dva. Tako da sleda, da bomo mogli vse sami tu upravljati. Zdaj lahko rečeš se. Šambat. Je, reče. Neverjetno, meter kopanja in se odprlo. Pri pomočki. In jama. Gremo počasi noter. Brezna je za na 8 metrov. Je že odprto. Samo mi nemamo še vrvice. Brezna je za na 8 metrov. Lazer. Kaj? Lazer. Zemeš lazer? Stojan, kaj gleda. To je material, ki smo ga zlikli ven. Malo materijala, vse drugo je padelo noter v brezno. Tako da smo blizu potke. Tle je potka, ki pelje v Orlek. In tako. Stršinkne.